Radio Prlek 88,9. Bum, s tremi oji, z mano pa enen izmed teh ojev Luka. Zdravo. Zdravo, lep pozdrav. Te še kaj briga? Pa me, ne. Ja, pa ne, ne, odvisno zdi zakaj. Ampak večino primeri, če gre za kaj lepega, seveda. Navezujem se namreč na vašo prejšnjo skladbo. Definitivno, to sem poštekal. Je pa nasplošno dober odziv na vaše pesme, ki ste jih do zdaj izdali. Kar kaže, ja, da rabimo boj bende. Ja, v bistvu smo ful, bom rekel, zelo presenečeni in zelo zadovoljni te odzivov. In ja, mislim, upamo, da je tako, no? da kaže na to, da rabimo boj bende. Upamo, da je tako, no. Se kaj pozna, sedaj, ko ste tudi na odri s svojimi skladbami, da je več deklet pod odre oziroma pred odre? Pa je več deklet kot fantov, to definitivno. Tako, no, s vsakim koncertom, bom rekel, se počasi, mogoče lahko rečemo, ne vem, stopnjuje, tako. Ampak to ne govori, da ne bo spadla, ne govorimo za to, ne vem, kakšnih številkah, ampak ja, definitivno je več. Morda se sedaj pred odrom pojavi še Senjorita Bonita. Ja, tako. Lahko bi tudi tako rekli, ja. Je tudi tukaj vmes kaj tekile? Aha, dobro vprašanje, v kakšen kontekstu v bistvu me zanima za to. Kaj ti danes opažam, da imam v intervjuji kar rdečo nit tekilo. A res? Ja. Jaz zdaj tudi Saša Lendero izdala komad, ne? Tako. Tako, ja, ja. Imel sem skupino tekilo. A še skupino tekilo zraven, no vidimo. Nekje je na tej tekili očitno, ne? Za nas je v bistvu, zakaj sem jo sploh uporabil v besedilu, zakaj smo jo uporabili, jer nek način, ne vem, že ki smo od štarta hoteli imeti nek tak bolj latino predih pesmi, se pravi tekila spada zraven, ne, to špansko zgodbo, če lahko tako rečem. Je pa pesem zgodba o dekletu? Tako, definitivno. Pesem je o dekletu, ki v bistvu lihkar pride iz, bom rekel, iz slabe veze, se pravi je končala vezo z bivšim fantom, ki je bila v bistvu zelo, bom rekel, toksična za njo in v bistvu se odpravi na neke počitnice, no, da v bistvu preživi čas zase, da proba nekako se skupaj preboleti in tam spozna enega fanta in je zainteresirana, ampak se boji prehitro predati, ker pač, ne, je bila lihkar razočarna in tako, ampak je bolj tako nekako se fant trudi, bori za njo in na koncu v bistvu vidi, da ni tak fant, bom rekel, tale fant, tak kot prejšnji, no, tako da mu pol le uspe jo osvojiti, no. Torej, en fant na off, ta drugi fant skoraj na off, ampak potem na on. Tako nekako, ja, tako, na kratko, ja. Ste pa pesmi dodali tudi vizualno podobo? Definitivno, ja. Pesem je dobila videospot, tudi ta je bil narejen, bom rekel, je imel pridih nekega kubanskega stila. Probali smo, kolikor se je ledalo, tudi z barvami, tako da nek. Tako, kot da bi se ta, v bistvu kubanski stil, se pravi, v celoti zastavljen, glede zgodbe in tudi, se pravi, imidž, oziroma kaj smo imeli oblečeno videospot, je tudi bolj na Kubo, oziroma na retro, bolj 80-a, tako, no, bolj s časom nazaj, no. Luka, v poletju ste z Bonitom, v kakšnih ritmih pa boste stopili v jesen? Za jesen pa lahko pričakujemo, zdaj smo imeli zadnja dva, oziroma, rekel, kar vsi zadnji komadi, no, so bili bolj up tempo, bolj živahni, zdaj lahko pričakujemo eno lepo čustveno balado, če lahko tako rečem, no, za jesen, tako da več pa ne smem povedati. Bomo ostali v pričakovanju in vašo Bonito tudi spustili našim poslušalcem, zato Luka. Super. Če vprašam v stilu telenovel, kaj ja. Se bo zgodilo z Bonito? Zaenkrat, ja, dobro vprašanje. No, kot vidimo, začelo se je mogoče malo bolj grenko, končalo se je sladko zaenkrat, ne. Kaj se bo pa pol zgodilo, to pa ne moram še izdati. Na žalost, ampak marsikaj se lahko, no, zgodi. Ustavile so me, še zdaj hrepenim. V tvojih laseh bi rad izgubil se, daj ne ustavi me. Yeah. Ješ
живеем, я живеем, кам то пеле. Ти живеш, ти живеш, кам то пеле. Приди заплешива, обеца уто ночь. Хочем те, приди к мене. Аби ме узела к себе. Доволи да би ми два, лахко би лака и веч. Ебонита, сеньорита, себе носи зломлено сърце. Тук е злато, боли ми да. Пазим те, пазим те. Ебонита, сеньорита, да твой огън грее, грее ме. Ти си крива, не текила, твой полюм напил ме. Си здай лежиш у постели. Видим на тлех сметани сто ствари. Горела ноче и не я син ти. Я живем, я живем, кам то пеле. Ти живеш, ти живеш, кам то пеле. Приди запрешива. Señor.